Naš gostelj je pri gasilcih in tudi poveljnik enot vseh tukaj v prostoru, Vlado pa štaba. In poklicna gasilska enota je nastavljena. In to se da živati do tam do nekaj 11. ponoči, takrat je pa enostavno bil pretok prevelik in je Sava prelila to zadevo. Mi imamo tukaj ta problem, da je Blanca pretok je prevelik. En bazen, ene elektrarne je 1 ura pretoka, v takem velikem pretoku. In ta regulacija oziroma hidroelektrarne ne bo zaščita zaradi hidroelektrarne, ampak zaradi ureditev, ki jih je treba narediti. In recimo v našem mestu ima zdaj ta problem, da je tukaj struga premala za 100-letno vodo in izgradnja hidroelektrarne pomeni poglobitev in razširitev struge. In mi smo zdaj tudi zaradi zamud, ki so nastajale, prišli šele od hidroelektrarne nekje do tu. Po planu, če bi lani maja že bil investiran potreben, bi lahko že mimo mesta. Mogoče se celo tega reši. In zdaj tu mi imamo pa ta problem, da vse te zaledne vode enostavno več ne morejo iti v Savo in mi smo z gasilci, z poklicnimi, z prostovoljnimi več čas to obvladali in črpali vodo v Savo na spodnjem delu mesta, dokler ni po noč prišla pa Sava preko tega. In potem je pa zalila od tu pa do spodnjega konca mesta in boste komplet videli. Je pa v bistvu to območje, ki spada do Krškega mostu v okvir državnega lokacijskega načrta hidroelektrarne Krško in se ureja s temi ureditvami. Tu je predvideno do konca, prvotni plan je bil že, kot sem rekel, zdaj bi že bila poglobitev daleč, do konca 2011 bi moralo biti pa že obložene zadeve in 2012 že obratovalne. Hidroelektrarna Brežice rešuje pa mesto v spodnjem delu. Od Sava je pa to vse teklo. To je vse teklo tam. Žensko čiščenje. Se moramo odpraviti, to je od vseh nas, ne? 2300 breč. Samo medij travo, ampak je pol poplavno, se skupaj kaj prevrtovalo, prišla do mesta. To me zanima, kako ste pol vključili prostovoljce in poklice. Čisto enostavno, mi poznamo hierarhijo in... Dopoldan so bili poklicni, popoldan so bili pa prostovoljci. Ja, mi nimamo problema. Povedal, da smo sprobali ono veliko muljno pumpo, ki je od uprave za zaščito in reševanje, ker so naši fantje tu usposabljajo po celi Sloveniji, zdaj te ekipe. Tako da smo tukaj prvič uporabili v delu. Potem smo jo pa pripeljali danes zjutraj pa v Terme Čatež. Ja. Tako da v Termah Čatež rešujejo, da ni zalilo cel hotel praktično. Komandirja Krške policijske postaje, pa drugače član občinskega štaba za civilno zaščito. Vendar so nas ekipi zdržali, tudi za civilno zaščito so ves čas spremljali, tudi nekaj utrjevali, tako da zaenkrat večje škode ni. Je pa res, da smo imeli precej težav v prometu, to je bilo sicer splošno znano zaradi zapor in pa še ves zaradi radovednežev. Ogromno smo pridobili črpalke od naše dobre zdenke, pa našega poveljnika, ker imamo, ampak nimamo pa to, tako da od civilne zaščite pa republiške uprave se že na tem mestu zahvaljujem. Pomagali boste pri evakuaciji, čeprav razumemo, ne? Nismo še dobili naloge, in te so preplačali. Hvala, ki ste nas poklicali. Za obezim. Prvič bilo boljše, zdaj vas bomo za besedo držali, bo ta pa še enkrat prišla. Vse.